tekme letos odličnih 8,24 m. Lani je bil še 69. na evropskih lestvicah, letos pa že kar drugi. 22 skokov leto že preko 8 metrov. Stisnimo presti zdaj za našega rekorderja. To je zaenkrat odličen skok, bela zastavica. Upajmo, da je to dovolj dolg skok Boruta Bileša. Mislim, da je to čez 8 metrov. Daljave še niso izmerili. Mislim, da bo to vsaj tretje mesto, če ne morda celo. Tako je, 8,9 m in Borut Bilač je na tretjem mestu. Odličen začetek Boruta Bilača, torej. Preskočil je 8 metrov že v prvem poizkusu pri popolnem brezvetrju. Škoda, da mu zdajle še nekoliko ni pomagal veter. Half 8,17, Hernandez 8,15, Bilač 8,09, pa je trenutni vrstni red pri skoku v daljavo.